V Ljubljani je predsednik republike Borut Pahor državno odlikovanje, medaljo za zasluge, vročil prvemu možu Slovenskega deželnega gospodarskega združenja Robertu Frandoliču. Ustanova s pisarnami v Trstu, Gorici in Čedadu že 75 let združuje slovenska podjetja v Italiji in jim nudi nabor različnih storitev, ob tem pa se oblikuje idejo skupnega slovenskega gospodarskega prostora. Delamo na tem, da podjetniki med sabo sodelujejo in konec koncev je današnji dan 75 let prizadevanj za skupno sodelovanje in most za gospodarsko blaginjo in most tudi nekako povezovanje vseh podjetnikov in podjetnic, ki delujejo v tem našem prostoru, ki ga radi mi imenujemo Alpe Adria. Frandolič je v kratkem nagovoru ob zahvali poudaril, da je danes prednostna naloga, da se mladim ponudi vabljive in kakovostne službe, tako da ostanejo v podjetjih, kjer je manjšina doma. Poslanstvo je ostalo tisto, da nekako povezujemo naše podjetnike, da skrbimo za rast naše skupnosti, ki ne more biti samo pričevanje preko kulture, športa in tega, kar je seveda pomembno, ampak recimo, če želi biti skupnost nekaj več, si mora postaviti svoje osnove. Slovensko deželno gospodarsko združenje v tem trenutku združuje približno 500 podjetij, ki delujejo v Tržaški, Goriški in Videmski pokrajini. Imamo naša podjetja, ki se ukvarjajo s storitvami za podjetja, naše člane, ne samo člane, in zaposlujemo okrog 35 oseb. Tudi slovenska država priznava naše podjetnike, slovenske zamejske podjetnike, kot del ene svoje celote, katerim je na razpolago recimo za jim pomagati pri prodoru na tuje tržišče. Združenje je v predsedniški paljači zastopala bogata delegacija današnjih in nekdanjih tvorcev. Podelitev so spremljali ministrica za Slovence v zamejstvu in po svetu Helena Jaklič, predsednik državnega sveta Alojz Kovšca in generalni konzul v Trstu Vojko Volk. Pahor je z medaljo za zasluge odlikoval tudi Sašo Verbiča za prizadevanje v korist Slovencev v Srbiji preko društva Sava, ki je dejavno 20 let. Najbolj prestižno odlikovanje, red za zasluge, pa je predsednik namenil Slovenski izseljenski matici, združenju, ki polnih 70 let povezuje slovenske zdomce po raznih koncih sveta in njih organizacije. Priznanje je prevzel predsednik matice, diplomat Boris Jesih.